Postale so dobra delovna skupina. Od 14 kmetic, ki resno delajo v projektni skupini za peko kruha in peciva pri kmetijski svetovalni službi v Škofji Loki, jih bo letos 7 registriralo dejavnost. V kratkem času so veliko naredile. Po zimi organizirajo strokovna predavanja in delavnice s področja peke in pekovskih izdelkov. Udeležile so se že delavnice peke, kruha in peciva. V okviru Društva podeželskih žena so obiskovale kuharske tečaje. Poslušale so tudi predavanje o etnoloških navadah v škofjeloških hribih, o ekonomiki dela in o dopolnilnih dejavnostih in iz drugih tem. Hodijo na strokovne ekskurzije po kmetijah, izobražujejo pa se izključno iz lastnega zanimanja in z namenom, da bi izboljšale kvaliteto dela. Sodelujejo na različnih prireditvah v okolici, pa tudi širše. Udeležile so se sejma Gast v Celovcu, praznika Češen v Goriških Brdih, sejma Dobrote slovenskih kmetij v Ptuju, sodelovale pa so tudi pri prireditvi Venerina pot v Škofji Loki. Svoje izdelke so razstavljale in prodajale tudi v času škofjeloškega pasijona. Zato so se posebej pripravljale na seminarju iz baročne kulinarike, kjer jim je predaval etnolog Janez Bogataj. Na prireditvi so postavile svojo stojnico in naletele so na veliko zanimanje obiskovalcev. Tako so se odločile, da bodo v blagovno znamko, ki jo prav ta čas oblikujejo, vključile tudi baročne piškote.